Ok, kak se ti zdi dogajanje na Freestyle Weeku? Ja, super, ne? Dosti ljudi, dosegli smo svoj cilj kot šejperji, ne? Tako da, ja, to je to. Vsi so malo fajn, pravijo, da so fajn objekti. Spit je nekak, spring session je, ne? To mora biti za konec, ne? Kaj pa delo šejperja v Freestyle Weeku, zdaj, ko je Freestyle Week je bolj zahtevno ali manj, a kak je zdaj s tem? Ja, definitivno je bolj zahtevno, ne? Ker je pač južni sneg, pa moramo non-stop obnavljati, ne, park. Ljudje se kar potrudijo pri uničenju objektov, ne. Samo vse to je point, ne. Nam ni težko, vse zato smo tu, ne. Vse je pol konec, Freestyle Weeka, pa pol mi furamo dalje. Ja, slizam v nulo, ne? Dovolj snega. Pa jaz bi še dal kakšne krpice, ne? Ker se objekti drsijo. Objekti se zaližejo gor na bord, ne? Tako da objektivno mišljenje je kar dobro, ne? Freestyle Week je top, naslednje leto še več furanja.